Da bi se približali odgovoru na zastavljeno vprašanje, si najprej poglejmo pričakovano dobo zdravega življenja. Ta podatek nam pove, kako dolgo naj bi živeli brez zmernih ali hudih zdravstvenih problemov. Leta 2010 naj bi tako živeli 53,9 let, leta 2021 pa 61,8 let, kar je nad evropskim povprečjem. Za zdravo življenje moramo seveda zaužiti veliko sadja in zelenjave. Tako je. V Sloveniji smo leta 2010 pridelali skoraj 60 tisoč ton zelenjave, leta 2021 pa skoraj 15 tisoč ton več. Joj, naslednje leto bomo pa že študirali. Zanima me, kakšno je stanje stanovanja v Sloveniji. Ne skrbi. Preobremenjeno s stanovanjskimi stroški se tako v Sloveniji kot v Evropski uniji zmanjšuje. To morda lahko povežemo s padcem stopnje brezposelnosti. Leta 2010 je bilo brezposelnih 7,3 odstotka odraslih prebivalcev, prejšnje leto pa 3,7 odstotka. Upad brezposelnosti je mogoče opaziti tudi v celotni Evropski uniji. Presenetljivo pa je, da se je stopnja tveganja revščine brezposelnih oseb v naši državi povečala. Leta 2010 je v Sloveniji pod pragom revščine živelo 44,1 odstotek brezposelnih oseb, leta 2022 pa 46,9 odstotkov. Vidimo, da so se življenjske razmere v večini primerov izboljšale. Kaj pa pravi najpomembnejši kazalnik vsesplošnega zadovoljstva? V obdobju 10 let pa se je tudi vsesplošno življenjsko zadovoljstvo povečalo iz ocene 7 na oceno 7,7 od 10. Torej je mnenje, da je bilo včasih življenje boljše, zgolj mit.